En lep pozdrav vsem skupaj, dobrodošli na Embed podcastu. Danes je z mano Ines Pusovnik, ki jo poznate na Instagramu kot svoja srečka. In mi smo se sicer že pogovarjali tudi o tvoji zgodbi, pa o tvojem delu, že na prejšnjih epizodah Embed podcasta. Danes mi pa zdi, da je fajn, da greva mečkam bolj na tvojo osebno zgodbo, pa na tvojo rast. Zdaj, kar sem ti rekla, o čem bi rade snemale, je bila v bistvu moja neka taka rdeča nit, se mi zdi, da vidimo, ok, ti si začela objavljati neke svoje videe, ki si pripravljala obroke, a ne, in začneš, verjetno ne misliš, zdaj kaj bo iz tega, ne vem kaj rata, ne? No, in mi potem pač na ozven vidimo sam, wow, koliko gre dober, koliko imaš ne imel gled, vsaj jaz pač seveda, ko izhajaš tudi iz meha bolj analitične zgodbe, glede tudi na svoj profil in tako naprej, in vidiš, a ne, koliko viral v bistvu so šle zadeve, pač po Sloveniji verjetno, ne? In me v bistvu zanima tudi tako nekako tvoje doživljanje, spreminjanje same sebe skozi, koliko časa je zdaj že to? Januar je bilo 3 leta. 3 leta, ja. Ok. Pa daj greva pol mogoče midve kar na začetek. Kako je se skupaj se začel? Jaz mislim, da preden, da začnem s tem začetkom tega profila, je bi se mogoče rada dotaknila še par let nazaj. Meni se zdi, da sem jaz bila res oseba, ki jo je od nekdaj zanimal ful eni stvari. In jaz sem to vedno dojemala kot ful negativno. Zato ker, ko sem bila v osnovni šoli, recimo jaz nisem bila ena izmed tistih deklet, ki si je zbrala en šport in pol ga trenirala tako celo osnovno šolo in bila ful dobro v njem, ampak sem jaz bil vsako leto šla nekaj drugega, tako 1000 in 1 krožek bi probala. Zaradi... A pa si šla? Mislim, ja, vsako leto sem hotela nekaj spremeniti, a veš. In se mi zdi, da nikjer nisem tako ful ustrajala in sem iz okolice ful doskrat dobila to, joj, ti nisi ustrajna, spet si obupala, a veš. Ampak zdaj, ko gledam za nazaj, vem, da to ni bilo to, da nisem bila ustrajna, ampak je bilo bolj ta želja po odkrivanju nečesa novega. A veš, ta moja želja po raziskovanju. Pač, jaz sem imela vedno strah, da bom nekaj zamudila. Pač res. In, ja, in se mi zdi, da pa sem imela ful težavo, ne, že iz tega, iz srednje šole na faks, kam se upisati. In sem se takrat recimo upisala na arhitekturo in prve 2 leti jaz sem ful uživala v tem. In pa pride 3. letnik, spoznam Gašperja, zapre se vse, ker je bila glih korona. In jaz ugotovim spet, evo, to ni to, ne, jaz si ne želim delati v biroju. Vse se sliši poklic arhitekta ful sansko, sanka sem jaz dejansko videla, kaj to pomeni, a ne, da bom mogla vsak dan sedeti v biroju, delati neke načrte, tako, in me je res minil in sem spet imela občutek, da sem na začetku. A veš, spet tam, o, spet tista Ines, ki obupa, ki nič ne dokonča, ki bo, mislim, in res se mi zdi, da sem se spet vrnala na tisto srednjo šolo, ki nisem vedela, kaj če to delati. Tako da takrat je v bistvu bil Gašper tisti, ne, ki me je spodbudil, da si najdem nek hobi in začnem nekaj delati zase. V čemer jaz se res uživam, veš, brez nekih omejitev. In se mi zdi, da je bil Instagram takrat nek moj prostor, kjer sem res pač lahko izrazila svojo kreativo, kjer sem lahko bila kar sem. A ne, pač... In ja, tako sem v bistvu takrat začela. Najprej sem začela objavljati fotke, potem so se itak začeli te videi in se mi zdi, da sem gliho jela ta val reelov, a ne. Se mi zdi, da sem bila tudi ena prvih, ki je začela recimo od teh food blogerk objavljati videe. In... Da niso bile sam statični posti, a ne, pa recepti. Ja, tako, ker takrat je bilo še dosti tega, a ne, skoraj nobeni delo reelov, a ne. In takrat se spomnim, da sem bila ena prvih, ki sem začela ful snemati. Pa najbolj smešno je bilo, da sem jaz najprej začela to na TikToku in me je TikTok najprej ful zrastel, a ne? To sem se vedela. In ja, pol sem začela pa na Instagramu in tudi Instagram je pol tako v roku leta pa pol sem prišla na 20 tisoč tam nekje. Tako da, ja, je bilo... Sem zda kar hitro, no, stop, ja. Za Instagram, TikTok, nekak algoritem, zdaj v začetku, tukaj je bil tudi Instagram na nek način, si lahko ful hitro zrastel, zdaj se mi pa zdi, da je tako malo težje mogoče, kar se tega tiče. Zdaj, zakaj vprašanje, ker nobej ne ve, kaj se zadi dogaja, no, pa hotla sem sam pokomentirala, da se mi zdi, da
to, kar si zdaj povedala, dejansko tako podobna zgodba z mojo, ker jaz sem šla tudi sicer notranji dizajn, pol ta drugi že faks študirati, ne? In isto nisem vedela, kaj bi rada počela. In se mi zdaj je bilo to res tudi eno tako ful težko obdobje, ker verjamem, da se marsikdo v svojih 20-ih razen tisti, ki pač vejo že od osnovne šole, kaj hoče biti, ne? In so prepričani še vedno v to, kot neko iskanje, zakaj sem tukaj, kaj je moj namen, kaj, a ne, kaj želim početi. In jaz sem isto, vsak let sem nekaj drugega trenirala, ker sem bila mlajša. In isto so mi vsi, joj, nič ne dokončaš, pa to moraš ustrajati, to moraš zaključiti pač neke zgodbe. Kar definitivno se pri kakšnih stvarih, ja, je res, ampak še vsem isto, ko nazaj pogledam, sem s tem dobila ful enih skillsov, ki jih danes uporabljam, ne? In isto recimo tekom, rečva temu, karijere, a ne? Jaz sicer nisem začela to, kaj ti rečva, da si se ene stvari lotila, pa ti, da ti je ful ratala, jaz sem se ful iskala na začetku, pa dobro, ok, pol tisto, ko sem začela slikati in bad with Clara, ampak tudi ta zgodba se je pač ful spremenila skozi leta, pa se tudi tvoje se verjetno obova neke druge vode, ampak sem tako, ne, da v bistvu se mi zdi, da nas je ful takih, ki si učitamo, da se nam pač interesi spreminjajo. Hkrati se mi pa zdi ta družbena omrežja, da je za nas pač za tak tip ljudi, kot smo mi, to ful fajn, ker se lahko tekom tega pač ful spreminjaš in mogoče še vsem furaš neko rdečo nit, ampak gre, lahko je tvoj dan ful razgiban, lahko ful enih različnih dejavnosti dodaš v svoj vsak dan, no? In to, kar si rekla glede te arhitekture pa delanje v arhitekturnem biroju, ne? Jaz sem študirala notranji dizajn in isto sem mislila, da bo ful ustvarjalno, da uno, ja, to dej tukaj, to dej uno, ne, takoj, da vidiš ta, ampak v resnic, ne, ko pomisliš, ja, dejansko sediš cel dan za mizo in delaš načrte, ki po možnosti sploh niso take, ki bi si jih ti želela, ker pač delaš za svojo stranko in ni to toliko ustvarjalno mogoče, pa free, kakor sem si tudi jaz predstavljala in sem isto po drugem letniku, sem bila tako, ja, mislim, da ne, pač umrla bom, pač ne bom, ono, ker si čist zatrt po moje, ker sediš in ti je muka in, a ne, da se nekaj več dogaja. Zdaj, to, kar si rekla, da si začela kot nekim svojim hobijem, a ne pa to, da si začela delati te videe, pa to, da mi povej, kako se je od takrat pa do danes to spremenil. Najprej je bil to kot hobi. Kaj ti je to danes? To je tvoje delo v bistvu. Ja, jaz bi rekla, da je to en, v bistvu bolj kot neprimaren vir dohodka, no. Se pravi, lahko živiš od Instagrama, oziroma rečva temu, ti imaš zraven še tak svoje stvari, ampak primarno je tvoj dom vsebin Instagram. Ja, lahko bi tako rekla, ja. Okay. Pač, mogoče bi se še dotaknila tistega, kar si prej govorila, ker se mi je zdel ful dober iz vidika faksa pa tega. In sicer ravno to, kar si že samo omenila, ne, da meni se zdi, da recimo delo v biroju in vse te stvari, a veš, nekomu bo to ful ostrezal. Ful, ja. A ne? Nekdo se bo najdel v tem in to bo zanj ful dober. In ful nas je pa takih, ki nam to ni, ne? Ki te zanima ful stvari. A veš, in jaz tokrat vidim, da je ful napačno razmišljanje v družbi, da je faks cilj. A ne? Jaz vidim faks zgolj kot pot. A veš, jaz sem se na faksu ful eni stvari naučila. A ne? Jaz sem se naučila uporabljati programe, naučila sem se pač zid sledra, ne? Naučila sem se ustrajnosti reševanja konceptov. A ne? In ful sem v bistvu eni skillsu dobila, ki mi zdaj koristijo. Mm-hmm. In to ne pomeni, da je teh 5 let, ko sem jaz bila na faksu, zdaj sem vrgla pa stran. Ne, jaz sem jih samo uporabila zdaj v svoj prid in zdaj dejansko lahko delam, kar jaz, v čemer jaz uživam. In ni bilo teh 5 let vrženih stran. A ne? In glih to, kar sva se prej pogovarjali, a veš, kaj sva tle urejali, a ne, za te stvari, ki si rekla, da si ti sam po YouTubeu pobrskala, da si nastavila tole. A veš, marsikdo bi v tem, ki ne bi znal tega narediti, bi rekel, oh, jaz rajš se ne bom tega lotil, ker ne znam. A veš, ti si najdla način, kako se boš ti to sama nastavila. Ampak, a veš, zakaj? Zato, ker recimo, sem se pa v marsikateri, oziroma v večini stvari, ki smo se jih po šoli učili, se mi zdel, da sem pa glih obratno. Sem pa tako, kot tist, jaz tega ne znam, rajš ne bom. A veš, in se mi zdi, da za te stvari
sem bila pa ful tako, ok, tisto, kar se da pogruntati, to bom pa pač že nekako, ne. Mm. Medtem, ka ta teoretičnost, piflarija, sedeti pri miru, brati nekaj iz knjige, ki me sploh ne zanima, ja, se spet, greš čez nekaj, ki te pač ni, ampak če tako pogledaš, to je dejansko do tvojega 18. leta cel tvoj life. Mm. Odkrat greš pač v šolo, nimaš droge, se pač učiš in tam sediš in pol, ko končaš gimnazijo ali pa srednjo šolo, zdaj pa ti pogrunti, kaj hočeš s svojim lifeom. Do zdaj si mogel vse nas poslušati, do zdaj si mogel delati tako, ko smo mi hoteli, tako, ko smo mi rekli po sistemu, ker pač itak nimaš druge, se je dobro, to nač ne pravim, da je to slabo ali pa da bi mogli biti zdaj ful drastično drugač, pa so, ker različni načini, ampak ne bi šla zdaj v to. Ampak bolj v tem smislu, ne, kakšen je pa res ta pritisk, zdaj pa ti kar naenkrat moraš vedeti, kaj hočeš, medtem, ko si se prej toliko časa učil stvari, ki te sploh niso zanimale, ali pa si bil tako, ja, no, sej, recimo, pri meni je bila to francoščina jezik, ki so mi šli neki, ful se nisem rabila trudati, ni bilo pa to zdaj, jaz hočem to delati v svojem lajfu. In isto, sem se potem opisala po gimnaziji, sem si rekla, ja, kje jaz izstopam, ja, neki ful neglih, a ne, pri teh predmetih pa to pač v šoli, ja, evo, pet imam francoščino, imela sem na maturi, ajde, grej me to zdaj študirati, ne. In se mi zdaj res ta en tak, v bistvu, ja, neka del poti, ne pa uno cel tvoj life, ker se mi zdaj, da veliko ljudi to dojema, se tudi jaz sem tako dojemala, da pač zdaj pa, če ne vem, kaj hočem študirati, pol pa sem zgubljena in nimam pomena v svojem lifeu in pač, kaj s tabo narobe, da ti pač tega ne veš, ne. Ker zgledal pa je, da imajo drugi vsi pogruntan, da uživajo na svojih faksih. A ne, tako se mi zdel ful en tak velik preskok iz srednje šole na faks. To se ful strinjam, pa veš kaj, ful si dober tu rekla, ne, da nisi točno vedela, v čem si dobra. A veš, jaz isto, zaradi tega, ker se mi zdi, da ful težava je pri našem šolskem sistemu, to, da imamo pač, ne vem, 10 predmetov in ti moraš se zdaj, ne fokusiraš na stvari, ki si ti dober v njih, pa to izpopnjuješ. Ti se zdaj fokusiraš na tisto stvar, ki nisi dober, a ne? Recimo, meni so šli jeziki, meni šla angleščina, recimo. In jaz sem bila dobra, ne vem, v geografiji, ful so mi bile take stvari všeč, ne vem, ful mi je, hodila sem na umetniško gimnazijo, super mi je bilo, ne vem, hoditi na risanje in slikanje, pač take stvari, a ne? To me je, recimo, veselila ali pa psihologija. Ampak jaz se nisem fokusirala na te predmete. Jaz sem se fokusirala na angleščino, a ne? Ker ti tok ni šla, da si mogla tok enega truda v to, da... Točno to. A veš, in pol, ko si na koncu gimnazije, ne, ti nisi recimo s tistimi predmeti, ki se jih si dober tle, a ne? Ampak se fokusiraš za to, da boš balansiral tisto stvar, ki ti ne gre. Da ti bo rada, da greš čez, ne? Ja, a veš, in pol je ful... Se mi zdi, da tu se pol res vidi, ta mindset, ki ga imaš pol, se mi zdi, čez celo življenje doskrat. Zdaj mora biti pa jaz vsem dober, da se bom jaz nečesa loto. Ne? Jaz moram zdaj obvladati slovnico, da bom začel postati storije na Instagram. Jaz moram zdaj imeti popolno retoriko. Zdaj misliš, da bom nekaj se javijo, k slovenisti. Uno, veca, pika, ali sploh znaš uporabljati slovenski jezik? Slovnica osnovna šola. No, ampak res, a veš, in pa imaš občutek, zdaj mora biti jaz vsem stvarih dober, da jaz karkoli začnem. A ne? Yeah, in se ne osredotočati na tiste super moči, a veš, ki jih imaš, ne? Če se bi jaz osredotočila, da bi začela svoj Instagram na to, da oj, meni ne gre tok recimo slovnica, meni ne gre tok, nimam popolne retorike, da bi začela podcast, nimam popolne kuhne, da bi začela snemati, ne vem, nimam dobrega fotoaparata, da bi začela fotkat, ne? A veš, zmeri lahko iščeš, točno to, ne bi začela, ne? Sam še vseeno, veš, ti mi pa zdaj pol, ko pride nekaj tazga, ko želiš, kako rečem, tako, ki si ti hotela to začeti, ali pa jaz, ko sem začela, takrat, ko sem slikala ljudi v svoji posli, takrat je bilo meni vse en. Pač, jaz sem imela takrat iPhone 5, nisem bila fotograf, nikoli si že nisem tako, da bi zdaj hotela biti fotograf, in je bil to samo način komunikacije, pač vizualna komunikacija, rečeva temo, predajanje sporočila naprej, ne. In ko je ta neka iskrca, ta strast, ti rata
mal bolj vse en, zato ker je to tisto, kar želiš raziskovati naprej. Medtem, ka, recimo, če bi se šlo za matematiko ali pa angleščino ali pa nekaj v povezavi z nečem, ki te ne interesira, bi pa našla vsak možen izgovor, verjetno, da pač ti ne bi bilo treba tega, ne, sej pač res ne, a veš, ne, da, da je še vse nek ta notranji vzgib, neka ta želja, da te pelje potem po tej tvoji poti. In zato se mi zdi toliko pomembno, da, a ne glih to, kar si ti rekla, da v bistvu slediti te svoje radovednosti, pa tudi, če ne veš, kam te pelje, ker pol se kar naenkrat vrata začnejo odpirati, poznanstva, priložnosti. Tako se mi zdi, da pač, če rečva temu, zaupaš svoje radovednosti, pa ne bo to kot nek tak prevod, zaupam v neko pot življenja, v nek tok življenja, da mi pač potem tudi življenje ali pa vesolje ali Bog ali karkoli verjameš, tudi pokaže pot naprej, odpre ali pa zapre določena vrata. Ne? In da nisi sam v tem, zdaj pa, to sem glih zanj, sem zdaj nekaj govorila na ta način, da se mi zdi, da smo pred temi odločitvami, da nam jih je ful težko sprejeti, sploh te ta velike odločitve v življenju, glede partnerstva, glede okay, ja, otrok, poroke, službe, kar je, pač karkola, ne, v tem smislu, da je tako, zdaj se pa odločam ali ful prav, ali ful narobe. Medtem, ker če pogledaš pač neko širšo sliko, to so samo odločitve, ki te vodijo po poti. In zdaj, če ti sprejmeš eno odločitev, to ne pomeni, da bo šlo samo ali navzdol, ali pa navzgor. Vedno gre tako, pač ne glede na to, kjera odločitev je, a ne. Tako da, tudi na ta način, kar se tiče, recimo, izbere službe, izbere pač praktično česarkoli, imaš ti življenje da slejka prej to priložnost, da se spet odločiš. Vzameš, ne vzameš, ja, ne, a ne. In tudi, če rečeš trikrat ne, je pa lahko mogoče četrtič ja. A ne, da dobiš vedno neke te priložnosti. A me zdaj zanima, če pogledaš ti zdaj na to svojo pot, rečva od gimnazije naprej, kjeri so bili tisti neji, če se slučajno lahko spomneš, ki bi si takrat želela, joj, zakaj ne, jaz bi to po moje najbolj bila na kakšno simpatijo, da sem tako, hvala Bogu, hvala Bogu, da pač se ni zgodila, ali pa tudi mogoče kakšna prijava na, kaj zvem, študentsko delo ali pa nekaj. Tako, kaj bi ti rekla, da si tako, ej, še dobro, da je bilo ne, ali pa da se ni tako spelal, kakor sem jaz takrat hodila? Ful dobro vprašanje. Tako se mi zdi, da jaz ful nisem oseba, ki bi za nazaj ful analizirala, ker sem v bistvu ugotovila, da so to samo neke misli, a veš, ki so nepotrebne. Až kaj bom zdaj lahko spremenila za nazaj, ne? Se mi zdi, če si zdaj nekako zadovoljen tukaj si, a ne, pa zaupaš, a ne, da bo vse tako, kar mora biti, da je pač vse z nekim namenom, a ne. Pač zagotov bi nekaj spremenila, pač določene stvari spremenila, ampak, a veš, na koncu ne bi bila tukaj sem. Recimo, ne vem, najverjetneje bi spremenila, da sem začela jesti kontracepcijske tabletke. Zdaj je to prva stvar, ki mi pade na pamet, ne. Ampak jaz, če ne bi začela jesti kontracepcijskih tabletk in imela čez 3 leta hude hormonske akne, jaz se ne bi naučila toliko nege kože, ne bi začela raziskovati o prehrani, ne bi začela raziskovati, ne vem, kako, ne bi ugotovila, koliko je pomembno to spanje, koliko je pomembno skrb zase. A veš, ful me je, se mi zdi, to je bila moja motivacija, da sem začela druge stvari v življenju prioritizirati. Ana, in jaz vem, da najverjetneje, če bi karkoli spremenila na tej poti, danes ne bi bila tukaj sem. A veš, in na koncu se mi zdi, da tista odločitev je bila z namenom zato, da so se mi zgodile druge stvari. Ana. In ja, tako recimo to je ena stvar, ki se je zdaj spomnim, ki se mi zdi, da je bila ful potrebna zato, da sem danes tle, ki sem. Si to, glih to, ko nam ta težka obdobja vzamejo, nam pol tudi življenje da. Nazaj, a ne? Ampak to samo, če se nekako prepustiš temu, ali pa da, ne vem, rečemo temu, spustiš kontrolo, ker pač jaz glede na svojo zgodovino, sploh to shrano, pa nasploh, sem človek, ki je na nek način zihar pač en velik del mene perfekcionista, ne? To je itak na vsakem področju malo drugače, ampak jaz, če bi se čisto prepustila temu perfekcionistu, ne bi nikoli začela. A ne, ne bi nikoli uno... Ne, in se mi zdi, pol, ko pride v neka ta težka obdobja, sej lahko je reči tako, ne bi bila tukaj, kjer sem danes, pa to tudi jaz isto rečem. Sam to nam je zdaj lahko reči, ker smo tam,
ker bi pač smo vesele, da smo, ne. Ampak slej, ka prej se lahko zgodi situacija, ne vem, primer, da gresta pa s fantom narazen. Bog ne dej, ampak veš, kaj mislim, ne. Nikoli ne veš, kaj te čaka čez 10 let. In takrat, ko si v nekem tem težkem obdobju, ko recimo takrat, ko smo mi dve gruntale, kaj mi rada sloh počela s svojim lajfom, ne, je pa v bistvu težko zaupati, rečemo, v tok življenja. Ne. A si ti vedno zaupala v ta tok življenja, nekako tako? Ne, mislim, sej točno to ful je lahko za nazaj rečiti, a ne? Tako ful je lahko za nazaj. To je, pač ja, zdaj, ko za nazaj gledam, ah, to je bilo eno tako ful lahko obdobje. V resnici, pač vsak dan se zbudiš s tisto aknasto kožo in ti si tako, shit, pač, dej grem rajš na rokoten, hiter. A veš, sej ne pravim, da je zdaj ful slabo, če greš recimo na trvi, ampak takrat si jaz vedela, sem pač zaupala temu, da to, da se mi je zdela, da to ne bi bila dobra odločitev za me, recimo, ne. In ja, take stvari pa se mi zdela, ko si jo v tem, je včasih day to day ful težko, ker itak pridejo dnevi, ko ne zaupaš temu, ko se sprašuješ, ko te je strah, ne, ko te je strah, joj, a je zdaj bila to prava odločitev, kaj pa bo, a se bo sploh kdaj končal, a bo sploh kdaj izginile, recimo, akne, ne, če daj že o tem govorim. In pač ja, je težko, ne, ampak se tu se mi zdi, da je ful dober si v takih primerih čim prej poiska tudi neko psihološko pomoč, a veš, ko ti pomaga na tej poti. Se mi zdi, da si moraš v tem, na tej poti pač najti nekoga, ki ti da, ki je tam pa je nek steber opore, a ne. Lahko je to pač ali partner, ali psihoterapeut, ali neka prijateljca, pač karkoli. Se mi zdi, da je v takih trenutkih ful pomembno, da imaš nekoga, ki te podpira. Ne? Ker pač jaz, če gledam za sebe, jaz isto sem ful perfekcionista. Ne? Jaz, če bi samo verjetno ta profil začela, mislim, ne bi bila danes tukaj sama, ne? Če ne bi imela tako podporo, recimo Gašperja, ne? Ker je res bil on tis, ki me je ful podpiral, pa še zdaj me, a ne. In ja, verjetno sploh ne bi bila tukaj sem, ker bi že tokrat obupala, ne, ker bi prišel ta perfekcionistični jaz ven, a ne, zdaj mora biti pa vse popolno, zdaj moraš pa to obladati, pa tisto obladati, preden da sploh začneš, a ne. In se mi zdi, da ta perfekcionizem ga doskrat, a veš, doskrat se opišemo tako, oh, jaz sem pa perfekcionist, a veš, jaz tudi, a ne. In doskrat se mi zdi, da ljudje doskrat to dojemajo kot nekaj ful pozitivnega. Ampak jaz zdaj vidim v poslu, da ni vedno tako, ne? Da je zelo lahko negativna stvar. Ker toliko enih projektov ostane, pač nobenih ne vidi, ne? Toliko enih stvari sploh ne začneš, ker te je strah, a bo dovolj dober, a ne? In zdaj se res pač sama učim, da je boljš izvesti stvar, ki pa jo izpopolnjeva do potankosti, a ne. Ta better done than perfect, a ne. Tako da to se mi zdi, da se vsaj sama zdaj ful poskušam spuščati, a ne. Ker, ja, se mi zdi, ta perfekcionizem pol se ful reflektira na različnih področjih v življenju, a ne. Lahko je na prehrani, lahko je na odnosu, pač kjerkoli, a ne. In se mi zdi, da, ja, več te fleksibilnosti pa neke sproščenosti pa sam zaupati, a ne. Sam začet, en ja. Prvi korak, pa je drug je takoj lažji, a ne. Točno to, a veš, ker se pol, ko ti dobiš te piškotke, a veš, ker recimo, ne, tako, ko ti, ko si objavila, recimo, ko objaviš na Instagram, pa dobiš kak komentar dober, pa dobiš nek feedback, a veš, se pol dobiš to motivacijo, pa si, oh, sej, ok, ljudje mi všeč, a ne, da gremo še naprej. Ali pa ne vem, pol kdaj itak pade, ampak takrat imaš tisto oporo ob se, pa ne, recimo to je bilo pri meni Gašper, recimo, ko mi ni šel tako dobro, pa smo, jo, pa se kdo bo to gledal, pa je bil on tist, dej, pa ful je dober, se bo, ne, a evo, pa sem spet začela, ne, pa je spet prišel tja, pa sem spet dobila mogoče kako motivacijo do zuni, pa sem spet naprej tako, a ne, sej, itak moraš tudi to motivacijo do zuni, mora biti neka meja, ne sme se zdaj filati te lajki, komentarje. Ampak se to pa mora spet prijeti tako obdobje, da imaš tega too much, da vide, in da pol to spet zgubiš, da vidiš, kako si se zanašal na to zonanjo potrjevanje, ljubezen sledilcev, reče o tem. Točno to. A veš pa, da tega, se mi zdi, da ful doskrat vidiš, a ne, da
ali pa tudi sama pri sebi sem kdaj opazila, zdaj ful delam tudi na tem, da pač te lajki, komentarji, nakupi niso odraz moje lastne vrednosti. A veš, to, da bo imela na en video tok pa tok lajkov, ne pomeni, da sem zdaj jaz boljša ali pa sem zdaj jaz slabša. Ne? To sem jaz, to je pa nek stvar, ki sem jaz dala ven, ampak to nima veze z mano. Še posebej, ko vidiš koga ali pa nek video, kaj je pač sam, ali lahko ne objavljate tega in dobi noro veliko lajkov in komentarjev. In potem si tako, okej. Okay. Če je to merilo, pač, zdaj ne bom jaz koga tle platila, ampak tako, ampak dejansko so velikrat kakšni, ne vem, primer. Tako se mi zda največ teh lajkov ali pa nečesa dobijo tisti, ki so ali ful perfektne stvari, ali pa če je neka drama. In se pol v to ful nekako zapičmo ali pa pač na nek na ta način, to ne rabi vedno ful, ful dobra stvar. Te pa čist razumem glede tega, da se moraš v bistvu kar malo učiti, da to ni pač kdo si ti, koliko imaš ti lajko, koliko imaš ti prepoznavnosti, koliko imaš ti, da je tudi pač uspeh, koliko si ti uspešno na tem delu, da to odraža tudi tvoja vrednost. Ker pa se mi zdi, da je ful težko, glede na to, da je tvoje delo polovica tvojega življenja, če ne še več. Glede na to, da pač delaš sama, je to, mislim, ne vem, če imaš ta work-life balance, pač jaz ga nimam, ker to, kar delam, to sem jaz. In v tem primeru mi je to pač ful težko ločiti, ker nekaj bi bilo, da bi jaz pač sem prišla in nastopala in dala neko kao navidezno persono ven, nekaj je pa pač, da ti tukaj prideš in daš, ne vem, pač rečemo en ne celo sebe, ker definitivno nekaj ostane pač zasebno in tako, ampak en tak velik del sebe in da to bolj ni sprejeto ali pa da ni, a veš kaj mislim? Yeah. Da v bistvu tudi tako kar malo težko to pogruntati, ker po moje do tega lahko prija sam, če vse zgubiš. Če to kar naenkrat izgine. Hodila sem se zdaj še navezati, ker si prej omenila Gašperja. Jaz sicer to že vem, ampak naši poslušalci, poslušalke, pač tega ne vejo in se mi zdi ful luškana zgodbica, kako sta video prošla skupaj, kako sta se spoznala, no? Ker se mi zdi, da danes v današnjem času je veliko več enih zgodb, spoznala so se preko nekega dating appa ali pa neki, ne pa mogoče na ta način, kot sta se vidva. Pa me samo zanima, če bi pač povedala malo več o tem. Ja. Zdaj se ful smejim zaradi tega, ker zdaj moram povedati tako, kot je bilo. Mi dva imamo različne zgodbice o tem, kako sva se spoznala. Ne? In meni je ful zabavno, veš, kar ljudje tako mislijo. To je bila, mi dva sva tako hodila po slovenski cesti in se zaletela in tako in je so padla jabolka na tla in Gašper jih je pobral in pogledala ste se in to je bila ljubezen na prvi pogled. Ne? No, in pa sem mi dva v bistvu, realnost je tam, da sva se tudi midva spoznala na dating appu, ne? Ja, ampak, a veš, midva sva tako ustvarila različne zgodbico, kako bomo naši najni družini pač povedala, kako sva se spoznala. A se nista, ko te je nekam pelov? Ja, to je bila zgodbica, ko sva jo potem ustvarila. Jaz sem bila zihar, da sta se spoznala tako, da te je on pobral z avtom in pač, ne vem, sem bila tako, wow. Ja, pa zdaj bo vsi vedeli, da to ni realnost, veš. Zdaj je zdaj to nekaj, ki sem zasrala ta pogovor, ja, kao se večina se na dating, evo, očitno je tudi to lahko uspešno, evo. Ne, ampak ja, glih to, mislim, mi da sva pol ustvarila zgodbico za to, da bi se, veš, babici pa reč, te mi da sva se pa na dating na Tinderu spoznala, veš, pač. In pa sva, ja, ustvarila eno tako zgodbico, da sva se na prevozih in zdaj. Je, kar je, evo, zdaj veste. Je, kar je, zdaj vsi vejo, ne? Zdaj vsi vemo. Ja. Ampak sem kar malo žalost. Ker si uno upala, jo, to je bila ta prava uno, a veš, ti še obstaja, še je upanje, ne? Še je upanje, da greš na prevoze, pika, ka, net, ali pa kaj da. Ja, in pa se poznaš. Stane sam 5 €, da daš zdraven, zviš malo več, kaj draži bencinom. No, ampak ja, ful mi je zanimiv, da a veš, vedno, ko naj vprašajo, ker pač doskrat dobiva to vprašanje, pa kje ste se video spoznala, ne? Tako ful dober par delujeta. In se mi zdi, da ljudje ful pričakujejo neko tako romantično zgodbo, a veš, šla sva po slovenski, ona pogledala ljubezen na prvi pogled, tako, ja, hollywoodsko, a ne.
Tako najin odnos, tako prvih 6 mesecev je bil tako daleč od hollywoodskega, veš. Ker pač mi dva na začetku ful nisva, se mi zdi, da noben od najin imel občutek, o, zdaj bova pa mi dva, da bi imel občutek, da bova čez 4 leta pa pol tako tok dobrem odnosu, ko sva bila danes. Ti ni bilo tako uno, jaz sem metuljčki v trebuhu, obsedena sem s tabo, ne morem brez tebe, uno. Pač to vsem rečem, da mi je ful zanimiv, da pač, pa tudi Gašper, pa mi da se dosti o tem pogovarjamo, ne. Pač jaz sem mu vedno, mislim, sem mu pol tudi povedala, da pač jaz na začetku po njem nisem tako čutila, oh, wow, on je tako, a veš, točno to, kar se zjezi. Ljubezen mojega življenja, ja. Mi da sva za skupaj in sva soulmates. Ja, a ne, in točno, ampak veš zaradi čest, zaradi tega, ker on je bil ful stabilen, tako ful mi je dal eno pozornosti, ful je bil prijazen, ful je dal enih komplimentov in jaz tega nisem bila vajena, a ne. Jaz tega nikoli nisem bila vajena, jaz nisem bila vajena take moške figure v mojem življenju, a ne. In pol, kar nekdo pride in on ti na tak način izraža ljubezen. Pa se jo ne zna sprejeti, a veš. Prva je ta stvar, da sploh mu ne verjameš, ne, ker da ti nekdo reče, ej, lepa si. A ne, in ti sam sep ne rečeš, lepa si, a veš, oziroma lepa sem, a ne. Vse mu ne verjameš, a veš, in je ful časa trajal, da sem jaz sploh nekako začela, mislim, da sem videla, da je to, kar dejansko jaz rabim, kar jaz rabim v partnerju, a veš. Ker se mi zdi, da se doskrat, ko spoznamo nekoga, zaljubimo v to, da, ne vem, nam ne da toliko pozornosti, a veš, da je ta bad guy. Igrce, ja. Ja, a veš, in takrat smo mi najbolj tako, a veš, ja, pač. Just excited, zdaj pa, ko se moram ful delati, da nekaj sem, da sem vredna tega, da mu dokažem, a veš, kao, ne. Kada ga moraš mentalno malo manipulirati, ja. Da tudi ti nisi toliko zainteresirana in potem bo on za tabo, ona čaki se te hoče, ampak ne te nočem. Veš, to je exhausting. Ja, ja. Ampak, ko si recimo kdaj opazila, pol tudi tako, ne, jaz sem imela zelo podobno izkušnjo, ker isto, v bistvu Matevše pa, mi jaz sem šla prvič 2016 enkrat ven, jaz sem imela takrat, rečemo, vrhunec moje prehranske motnje in tudi nekako sem bila čist druge z glavo in tako in pač meni je bil on dolgočasen. Pač, jaz sem vedela, sem njemu všeč, skozi me je vabo, nekaj sem tako, a veš, nekaj, da ti uno, pač whatever. In pol rajš une, ki pač me ni hotel in uno, kar nekaj pač, toksično, ne, na drugi strani, ampak je bilo to, kot na nek način nekaj, ki je ful zanimivega. A veš, kot mogoče v preteklosti, isto kot z nekimi hobiji, ki jih skozi menjaš, ki skozi nek excitement, skozi nekaj novega, skozi tako, je bilo tudi tukaj. In jaz nisem bila pred Matevžem nikoli več kot 2 leti z fantom. Govorim, kada sem jih imela 50, a ne, pač, zves. Ampak tako, imela sem enega fanta kot v gimnaziji, ki se je tudi to potem končalo, ko sem šla v Francijo po koncu gimnazije kot varuška in tako naprej, sem imela takrat zaključila. In pol sem imela bolj kot ne, sam tako neki, da je, pa nisi skupaj, pa tako ne, kot, ne vem, nikoli ni prišlo do tega, da bi ta prvotno zaljubljeno, zatreskano v neko idejo, ki imaš v tem tipu, a ne, kaj tak ni to, da bi popustila, da si ti pol, ok, ne, še vseeno vztrajam, ne, ker isto pri meni Matevž, on je bil siguren, on je varen, on je bil od prvega, po moje, dejta siguren v naju, kljub temu, da so šle 3 leta kasneje potem prišla skupaj, a ne. In sem se prvič v bistvu z njim soočila s tem, kaj se zgodi, oziroma to, ka pravijo, izberem ljubezen, pač, da je v bistvu ljubezen izbira, ko ta zatreskanost popusti. Ker pri nama je isto najprej, oziroma vsaj v moje izkušnje bila, najprej pač mi ni bilo, ne vem, zdaj uno, jaz ne moram živeti brez tebe, bla, bla, bla. Pol je recimo to obdobje prišlo po parih mesecih, da pač itak ga imaš ful rad in si čisto, uno, pač skozi hočem biti s tabo. In pol spet, a ne, se nekako to skupaj lepo umiri in zdaj pa pride življenje. A ne, zdaj pa ni več vsak dan exciting, zdaj pa ni več vsak dan, a me hoče, a me noče, a veš, ne. Se mi zdaj bilo tudi to zame obdobje kar tako dosti težko, iti čez to, ne vem, kako ne rečem temu, da ni zadeva toksična, yeah. A veš, da je varna, da,
ker meni je bilo to toksično skor, da ne, tisto, da te noče, ful zanimivo. Mm. A veš, kaj mislim? Ja, ej, pač, ful se lahko poistovetim s tem, ker se mi zdi, da je bilo pri nama ful podobno, a ne. Točno to, kar si rekla, veš, da ni toksično, da je varno, da je stabilno, da jaz nekaj naredim in on se kar ne, pač, ne vem, kako ne izraz, pač ne popen, a veš, tako pač, da se ne razbura, ne. Ampak da je sam, mislim, da se v podobni situaciji vedno podobno odzove, a ne, in je predvidljiv, a veš. Jaz ne rabim se prilagajati oziroma zdaj me je pa strah, kako se bo on na to odzval, kako se bo on v tej situaciji odzval. In pa si skozi malo pod stresom, a veš, in če si iz svojega mogoče okolja, v katerem živiš, ali pa tako, da si vajen tega, ti je kar to ful domače. In se mi zdi, da sem točno to ful časa rabila, da sem ugotovila, ej, koliko je pa dober, da imaš nekoga, ki je stabilen, ki ti da to varnost, ki jo ženske ful rabimo, a ne? Sploh, da... Sploh, če misliš imeti to sebo otroka, se ja, mi zdi. Ja, točno, a veš, da imaš to neko varnost, da veš, kako se bo odzval v določeni situaciji, da ni nekih nepredvidljivih stvari, a ne? Zdaj, en dan je take volje, drug dan je take volje, a ne? Mislim, ker verjetno ne velja za te. Ja. Mislim, pač ženske so... Proti vteš. Ja, se rabi biti ta balance, ne? A veš, pač... Mislim... Stay toxic. No, ampak... Ja, pač ženske smo, mislim, tako, ne? Ne, se jaz sem ful stabilna. Ful ja. Nekdo navoč. Tako vsaj dan se zbudim, tako iste bolje. Ja, pri nama je tako najbolj zanimiv, pač Gašper se vsako jutro ostane in pač jaz grem ponovadi se prej zbudim in pa on prije, on bi me kar objemo, a veš. In jaz kdaj tako, dej, pust me, zdaj sravim časa, a veš, tek, kaj druga se... Ja. Drugi najbolj prijem še njemu posla in še tako, a veš. Ja, pač mi smo drugačne, ne, pač pri nas je vse malo bolj, vsak dan je malo drugačen in se mi zdi, da rabiš tudi nek tak, jaz pravim, varen pristan, a veš, ko ti tak pluješ, pač malo se prilagajaš temu morju. Če pa kaj pa plujem, ja. Odvisno v kakšnem morju, odvisno od dneva. A veš, in se mi zdi, da pač ja, je ful dobro, da imaš, da je pač ta neka... ta yin-yang, a ne, pač nekdo je tist, ti da tisto varnost, stabilnost, a ne, na drugi strani, pa tudi jaz dam, a veš, tudi ti daš verjetno odnos, pa pač midveno, če na ta način daš pa nekaj drugega, mogoče več spontanosti, malo več igrivosti. Ja, a ne, sej rabi biti ta, a ne, pač ta balance, a veš, če bi bila oba dva tako isto, pač sej je boring, a ne. Čeprav jaz mislim, da tako, ko si, pol v nekem tem, ko se ne skladaš, si misliš, joj, ampak a bi bilo boljš, da bi imela iz partnerja, ki je isti, ki jaz. Ampak dokler ni s toj situaciji, ne veš, a ne? In karkoli tako vidiš ali poslušaš ponavadi, tudi to ni najboljša ideja, da je pač, oziroma, verjetno je tako odvisen, kakšen človek si, ne? Da kaj ti paš, ampak glih isto, ne? To, da se mi zdi, da recimo Matevž, pa verjetno tudi Gašper, kakšno slovenska imena, evo, ne, vidiš, yeah. Pa gaška, da sta oba ful sigurna v seb. Ker to ni zaradi tega, ker bi bila jaz po moje toliko v redu, da je on pač vsak dan isto in dobre volje, ampak zato, ker je on pač toliko zadovoljen nekako sabo kot oseba, sabo kot, ne vem, kot neka, ja, da zna nekako s temi svojimi čustvi, da ni to zdaj, da na te daje, a veš, kaj mislim, ne, na ta način, da sta... Že tako s tabo ali pa brez tebe, z mano pa brez mene, pač sigurna in zadovoljna sama sabo. Ej, točno to, pač meni je tako Gašper ful naučil točno te stvari, ker recimo, a veš, doskrat vidimo, ali pa jaz sem imela ful tega samogovora, oh, ne vem, niso mi všeč moje noge, ni mi všeč to pri men, joj, ima, ne vem, koliko imam danes, ne vem, masne lase, a veš, ful sem enih napak iskala, ne, in je tudi bila pri meni mogoče ta, itak, pač imam tudi zgodovino malo prehranskih motenj tega, ne, nezdravega odnosa do hrane, in odkar sva z Gašperom začela, on ni enkrat pač omenil, pač nobene slabe stvari rekel vseb. A veš, pa recimo... Matej, tudi ne. A veš, tako, res, a veš, tako, ni bil tak, o, zdaj mora pa jaz, ne vem, ne gre ono fitness zato, da bo on najbolj nabildan in da mu je ful pomembno, kako on zgleda. Pač, ja, pomembno mu je to, da je njegovo telo zdravo,
ful skrbi zase, v smislu, pač njemu je pomemben, da kvalitetno jeva, a ne? Ampak, a veš, njemu pomemben zato, da bo on na konc zgledal tako, ko ima niken iz naslovnice, ampak zato, da bo on zdrav, da bo lahko živel čim dlje časa, a ne? Da bo pač njegovo življenje kvalitetno, a veš, da bo pojedel nek uravnotežen obrok, zato, da bo na koncu on pač produktivno lahko delo, a ne? A veš, in ful ni, in mi je ful dober, ker mi da na drugi strani on to stabilnost, a ne veš, ker če bi bila v, mi dva v odnosu taka, da bi, ne vem, mi še on to potenciral pri men, pa se jaz ne bi mogla biti danes tle, ker sem, a ne? In ja, ful se strinjam, da je ful dober imeti to nasprotje, a ne? Da te, da ti, da ti pač ne potencira teh mogoče slabih stvari, mislim slabih stvari, nekih šibkosti, ki jih imaš, a ne? Mislim, se definitivno ta zihar nekje izove tudi, a ne? Da, ja, da, mislim, da, se kdaj, pač itak da, a veš, pač se ni popolno, a ne? Zdaj pa se tle govorim, kada je, o, perfect vse, pač itak da ne, a ne? Malih moramo pohvaliti, no? Ja, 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 pač, valjda, a ne? Ampak tako, a veš, sej, zato pa se mi zdi, da v odno, mislim, da je dobro pri ljudeh videti tiste dobre stvari. A veš, ko če vidiš pol sam negativno, pač se lahko v vseh stvarih vidiš negativno, a ne? Se, pač ja, nekdo nima ene stvari, sama pa druge, a ne? Sam, če si hvaležen za tiste stvari, ki jih on da v odnos, lahko se mi zdi, da tudi ful več spoštovanja, pa ful več hvaležnosti, pa ne vem, tako ful bolj se ceniš, a ne? Zdaj, ena stvar, ki sem, ki bi rada jo danes še dala v najem pogovor je, da pač, kar se tiče rečeva tega uspeha, če se vrneva nazaj na tvoje delo pa to, ok, zdaj so govorile o partnerstvu, tudi tukaj se najde fušija, povsod naokol, ampak neko, kar sem rekla, če imamo pa čisto Slovenci, preveč je pa to fušije. In jaz se spavim na enega pogovora, na enkog časa nazaj, ker so v bistvu ugotovila, da gre za isto žensko, ki je ne bomo danes promovirali, ampak se ni edina, ko se najdejo ljudje, ko se zapičijo vate in v bistvu na nek način oni dobijo ta exposure s tem, ko tebe blatijo oziroma tvoje delo. In verjetno tudi, ko se pač nekaj greš in postaneš, rečmo, uspešen v smislu prepoznavnosti, slej, ko prej veš, da bo to prišlo, ampak dokler ne pride, ne veš, kako to dejansko. Jaz sem tega skozi, sem čakala sem, da bo. Sem čakala sem v nekem krču že in pol, kaj je prišlo, sem rekla, ok, sem to skozi, pa bo pa ta drugi že lažje. In me sem zanima, kakšna je bila tvoja izkušnja, če bi lahko še našim poslušalkam danes povedala s tole slovensko fušijo, s tvojim delom in ja. Ja, dobro vprašanje. Mislim, ker če se vrnem zdaj za nazaj, se mi zdi, da je pač jaz sem vedno vse, kar delam, pač se mi zdi, da res delam z neko tako željo ljudem pomagati. A veš, moja želja ni tam nekoga, pač res se mi zdi, da ful dobro namerno. Tako res vse počutim, da je to vse, kar delam, tako želim, da je dobro namerno, da se ljudje, ne vem, že ob tem, ko vidijo moje videe, ne počutijo slabo, da dobijo idejo. A veš, da pač ima neko vrednost, a ne? In ja, pol, ko dobiš pa kak tak komentar ali pa, kri, mislim, tako, točno to, kar si rekla, nekdo mogoče tudi s tem cinizmom nastopi pa zato, da sebe poviša, komentira kake stvari. Bi rekla, da sem na začetku ful slabo sprejela. Se mi zdi, da sem se kar tako malo zaprla, veš, ful se je v, se mi zdi, da prebudila v meni ta tesnoba. Si tudi manj začela, mislim, si manj ustvarjala posledično. Ja, ja. Ful, a veš, ta tesnoba je itak, se mi zdi, da pač, če imaš vse, pač, če si tesnoben, to zavira kreativnost, ne? In v tistem trenutku sem se jaz sam zaprla vase, ne, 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 prosim, ne več objavljata, ne, zdaj spet tle se pokazati. A veš, ker to, ko sva se prej pogovarjala, ful moraš imeti ene moči, da da sploh neki ven, a ne? In pol, pol te začne, pol začneš dobivati mogoče kako kritiko, kak negativen komentar ali pa iz vidika, ja, tako, ko si prej omenila to, gospo. a veš, takrat, ko je pa, čak malo, a naj pa začne se sprašvati. Sploh, ko je nekdo, ko ima pa nas ven,
ful neke izobrazbe, pa v smislu s tem takoj pol neko kredibilnost, a ne? Ja, ja, ja. In ja, ne vem, se mi zdi, da zdaj pa, ker sem tudi pač tist čas hodila terapevtke, pa se mi zdi, da smo se tudi dosti o tem pogovarjali, ful v bistvu to jemljem kot eno tako stvar, da sem, ne da se mi te ljudje smilijo, ampak ja, da jim ne dam več te moči. A veš, ker res tem, ko se jaz zaprem, ko postanem jaz tesnobna, jaz dam takim ljudem pol moč, a ne, dosežejo oni svoj namen, a ne. In se mi zdi, da zdaj se mi taki ljudje kar malo smilijo, bolj iz tega vidika, ker vem, da to izhaja, da pač to doskrat nima veze z mano, ampak ima bolj veze z njim, a ne. Mogoče se ta oseba počuti, ne vem, da ogroženo, a ne, pač se mi zdi, da to izobraževanje preko ciničnosti, a veš, preko on je to rekel, jaz to znam boljše, ne, pač nikoli ni bilo dobro. A veš, ta energija, pač to ni moj vibe, a ne. Jaz ne bom, se mi zdi, da tudi res probam izogibati na Instagramu te drame, a ne. Ker pač vidim, koliko to ljudje polne. Takoj, ko je neki, takoj za... Ja, a veš, takoj je tist, oh, a ne, in točno to, kar sem ti tudi prej rekla, recimo, zdaj sva, se sva že danes objavila gli z Nastjo, včeraj v bistvu je Nastja objavila, da recimo sva nehale s Parbatjem skupaj sodelovati. To je Nastja Starčič. Ja, je bila tudi na, že dvakrat, na, enkrat sva bila skupaj na podcastu. In, a veš, midve nisva nehale, zato, ker bi se midve, ne vem, je bila neka drama, bi se midve skregale. A ne? Ampak enostavno je bil pač splet okoliščin tak, mogoče tudi te najne vrednote, mislim, niti ne vrednote, jaz bi rekla vizija, ko sva imele, kaj si vsaka želi početi, pač je bila drugačna. Na kakšen način verjetno, ne? Točno to. A veš, če gledam recimo iz svojega vidika, meni je ful pomenila ta svoboda, da lahko se, da pač res lahko delam kar me veseli. A veš, in to, ko sva se prej pogovarjali, a ne? Ves čas a veš, se mi zdi, da moram ful slediti temu, kar mene polni, a ne? In mogoče v tem trenutku to ni to, kar... A mora bi dala to, kaj ne svoje energije. Točno to. A veš, in nima to nobene veze s tem, da, da je bila zdaj neka drama, da smo se skregali. A veš, kot doskrat si to ljudje zamišljajo, ne? Ker se mi zdi, da so obe dve z nas od take osebe, ki sva ful pač delava na sebi, a veš, tudi najin odnos je ful dober, tako, ful sva v stiku s sabo in vema, kaj si želiva, ne. Da je pač ta poklic, ki ga upravljava, najino poslanstvo, ne. In ja, se mi zdi, da no ja, zdaj sem ful zašla, ampak... Hotla sem te še glede tega vprašati, a ne, zato, ker nekaj je, ko delaš ti pač sam. Mm. In si sam svoj šef, ali imaš pa ti potem recimo ljudje, ki delajo s tabo, ampak delajo recimo za nek tvoj brand ali pa nekaj, a ne. In je še vsem rečva temu po tvoje. In meni je bilo to, pa to sem že večkrat rekla, ampak dejansko mi je prav težko sodelovati z nekom drugim za... mojo ali pa isto stvar v tem smislu, ali pa recimo primer, da bi mi dve zdaj, ne vem, čak to zdaj, ne, drugače moram reči. Mogoče, ja, da mi bilo, težko bi mi bilo delati na ta način, ko sta vi dve delali skupaj. Recimo, sicer so vsaka iz svojega področja, ampak naredite recimo en program, rečiva temu. Mm. In je pa v bistvu, ja, se zlije ta brenda skupaj. Mm. In bi mi bilo težko zliti in bed, skupaj z drugim brendom, ker recimo še vsem, ok, kljub temu, da je neki, zdaj to, lahko bi bil to 20-letni projekt, lahko bi bil to, ne vem, enoletni projekt, ampak še vsem si misli, da v očeh publike, ko še vsem se veš, ko daš ti na Instagram, glih po moje tri besede tvoje slišijo, ali pa un video in pol te video z Nastjo tam, ali pa z nek, pač z nekom tam in si misli, a ja, ni to eno in isto. A veš kaj, mislim bolj iz tega vidika in ne vem, zakaj jaz smo tako prav, težko bi mi bilo dejansko, se tudi pol ful prilagajati glede tega, ker imam eno ful močno vizijo, zato ker hočem dosežiti hkrati asociacije, ki jih imajo ljudi z mojo znamko, a ne na ta način. In me samo zanima, kako sta to balansirale, ker to ni bilo, rečeva, dva meseca, ki sta delali skupaj. Ne? Kaj si se recimo iz tega naučila, tega sodelovanja, kaj je bilo dobro, kaj je bilo mogoče malo bolj težko? Ja, pač ful dobro vprašanje. Se mi zdi, da spoh,
imaš nekaj svojega, ker razvijaš nekaj svojega, se mi zdi ful ključna ta vizija, pa ful ključna te vrednote, ki jih sama znamka oziroma pač brand želi, pač ki jih želi sporočati. Ne? In se mi zdi ful pač pomembno, da je to nekako usklajeno. Po drugi strani bi pa rekla, da smo imeli midve ful srečo, ker sva bile res tak mal si tok mal nasprotni, a veš, vidika, podobno kot pač v partnerstvu, ne. Se mi zdi, da sva imela Nastja te lastnosti, ki jih jaz nisem imela in obratno, ne. In sva se ful lepo dopolnjevali, ne. In se mi zdi, da sva se tudi tako znali ful spodbujati, da je pač bila, ne vem, tako res je bilo dobro sodelovati. Ni bilo ful težko tega partnerstva skupaj. Ne. Tako, dost organsko vse skupaj. Ja, ful organsko in ful se mi zdi, da sva tako se ful začutili, tako res, ko sva pa že sodelovali, je bilo ful zanimivo, ker še zdaj doskrat kar podobno razmišljava, a veš, ker tako ful se čutva, no. Kar je bilo pa težava, mogoče največja težava, recimo, ko sva je pa imeli, pa to, da sva delali nadaljavo, ne, ker Nastja živi v tujini in je bilo to usklajevanje ves čas na klicih, težko je kaj narediti živo, ker se vsi vemo, pač ta osebni stik. Je čist nekaj drugo. Res, pač da se ti usedeš, da pred brainstormaš, da napišeš. A veš, tudi jaz sem kar ekstrovert, a ne, in se mi zdi, da mi je ful manjkalo to, a veš, da imaš občutek, da si del nečesa. A ne, ker drugače je to kar vse v oblakih, a ne. In si pa sama doma z računalnikom, ja, ne, je čist drugačen občutek, ja, če dela z nekom, ja, skupaj. Ja. In se mi zdi, da recimo to je bila ena stvar, ki sva imela izzive, ne. Pa tako, mislim, je bilo še par ostalih manjših, vse se mi zdi, da tako verjetno bomo še kdaj kaj skupaj naredila, ampak trenutno se mi zdi, da je čas, ko rabimo obe dve se mogoče malo bolj posvetiti temu svojemu poslanstvu, kar vsaka per sebi. A veš, da tudi nekot skupnemu, ampak vsaka svojemu. Točno to. Tako da, ja, se mi zdi, da je to pač bila ena taka odločitev, ki je bila ful težka. Mm-hmm. Pač res ful težko je, ne, zaradi tega, ker itak, ne vem, leto pa pol delaš na čemu, ful se, sem kar joka začela. Ne, pač ful, oh fuck, ok. Ja, mogla sem se malo. Ampak ja, ful, a veš, tako leto pa pol delaš na nečem, tako pač, je pa težko, ful je težko ta korak narediti, ne, ampak sem čutila, da pri sebi, da za moje tudi mogoče mentalno počutje, pa za to, kar jaz verjamem, mislim, tako, kar si želim početi, da je, ja, to en korak nazaj, ampak verjamem, da bom zdaj lahko odskočila tri naprej, ne. Tako da, ja, jaz verjamem, da bo itak parbati bo še naprej, tako še naprej bojo te vsebine, sicer jih bo vrla Nastja. In meni se zdi še ta vizija še vedno ful dobra, ne. Ni pa se mi zdi, da tako moja, ne, ker tudi Nastja je bila tista, ki je začela sploh parbati, mm-hmm, ne, je že v bistvu leto prej obstajal. In tako da, ja. Kam pa tebe zdaj pelje? Kaj je tista tvoja vizija, ki si jo želiš uresničiti, kar lahko poveš več? Ja, ja, ja. Jaz v bistvu sem Srečko vedno, a ne, Srečka je trenutno ful tak, vsi, ko pomislijo, to je tako hrana, ampak tako deep down jaz vem, da jaz ful ne devam več toliko teže hrane, ko sem jo recimo 4 leta nazaj, a ne. In nisem več to jaz sam hrana, a ne, pač se mi zdi, da je Srečka zdaj neka profil ali pa brand, ki želi ljudem ali pa sploh ženskam pomagati izboljšati kvaliteto življenja. A ne? Pa ne samo na prehrani, a ne? Tudi na mentalnem zdravju, na gibanju, na odnosih. Pač, da poskušaš mogoče biti vsak dan malo boljša verzija sebe. A ne? In ja, se mi zdi, da je vse to v bistvu Srečka. Mm-hmm. Tako. Se pravi, bi rada razširila še malo se skupaj. Ja, v bistvu nekako bi rada razširila vse skupaj, da je še več enih tematik, seveda vedno v povezavi s hrano, ne, ker to je vse nekako za tist, kar sem začela, še vedno bodo recepti, ampak se mi zdi, da ful bi rada več tudi poudarka na tem, da
ne se osredotočati samo na hrano. Ne? Ne, če ne sebe dala noter, če tako ja, pogledaš. Ja, točno ne? To. A veš, ker hrana je tako en delček, ne? Vsega, kar ti bo na koncu pomagal, da se boš počutil boljš, da boš imel pač, da se boš boljš počutil v svojem telesu, da boš na koncu pač bolj zdrav, tako, ne? Pač ful enih stvari, ko vpliva na to, na dobro počutje, na srečo, tako. Ampak že sam mindset do hrane, ali pa do tega, da ti sprejemaš dobre odločitve, tako se mi zdi, da če zdaj izhajam iz svojega dela, ne, da recimo mi da imamo lahko isti obrok, pa rečem, da je obrok polnovreden, bogat, shranili, dober in tako, pa ga ti vzameš zaradi tega, ker imaš zdrav odnos s hrano in te ta zdrav odnos samo od sebe pol pelje k tem dobrim odločitvam, je to nekaj naravnega, se veseliš tega. Medtem, kaj jaz lahko zberem to isto stvar, zato ker se bojim hrane, zato ker ono, hočem kontrolirati svoje odnosi, na. A ne, tako da je obrok sam navzven zgleda isti, doživljanje samega obroka, občutki v samem obroku so pa čist drugačni pri dveh osebah. A ne, tako da definitivno je ful več enih stvari tukaj, sploh glede na to, če si imel tudi neko tako zgodbo, pa če te stvari zanimajo, jaz ne vidim, zakaj ne. Se je tudi tako, se mi zdi, da bi bilo ful zanimivo videti več tebe, poleg tega, recimo, ker če daješ ti nek recept, je zadeva dost neosebna, če pa zraven še tvoje doživljanje, pač nekak lifestyle, se mi pa zdaj to ful bolj več, pač več tebe v vsem tem. Ja, to se ful strijam, ful si dobro to povedala, ne, da vsak drugač doživlja obrok. A ne, in tudi, a veš, nekdo, se mi zdi, da smo mi spoh v našem svetu ful družba, ki se želimo tako identificirati, a je to značilno prehranjevanja, a veš, ali greš na tist, o, ne vem, jaz sem vzel ta obrok in zdaj, ker ljudje mislijo, o, zdaj pa ti 100% samo zdravo ješ in sploh ne poješ, ne vem, piškotka zraven kave, ki ga zjutraj dobiš. Ali dva. Recimo, ali dva. Ja, a ne? In zaradi tega, ker ljudi, se mi zdi, da a veš, da imaš ta zdrav odnos, ta balance, ne? Ker mora biti v prehrani tako kot v vseh stvarih v življenju. Da namest, mislim, da to ne pomeni, da če ti, ja, ješ večino obrokov tvojih je uravnoteženih, da ne poješ, ne vem, po kosilo, ne vem, Kinder Bueno, ali pa sladoled, ali pa karkoli, ne? Pač vse to je, ker je tudi užitek ful pomemben, ne? Sploh pri ženskah, a ne? Da si dovolimo tudi, ne vem, gre zvečer s kolegi na večerjo in pač dej prepust se družbi. Mi si tako, oh, tole brok, da bo polno vreda, bom naročila to vnotraj, ne si pač naročila, si bom palačinke iz Romeo, ta tlele, kar se. Ja, ali, ja, pač točno to. Najbolj polno vreden obrok je pa najbolj polno užitka, evo. Ja, a veš, in tudi pač. Pa tega, pač tako dobar. Pa tudi v družbi boš lahko položivala, ne. A veš, in točno to, ko si tudi rekla, pač vsak bo drugač dojemo ta obrok in tudi zdi se mi, da ja, jaz sem prišla zdaj do te stopnje, veš, ka, mogoče bo kdo, ja, pa ona skozi zdravo je, kuk, ne vem, kuk se omejuje. Ne, isto ne vidim kot omejevanje, a veš, jaz to vidim kot, jaz bom zdaj pojedla obrok, ki mi bo dal energijo, ne pa mi jo vzel. A ne? Po tem obroku bom jaz sita, ne bom imela, ne vem, ne bom imela občutka, da zdaj la grem pa kar spat. A ne? In pač take stvari in se mi zdi, da to je tudi skrb zase na končni fazi, a ne? A veš, tako, ka, zakaj gremo, ne vem, in to je tista, veš, na dolgi rok, a ne? Jaz delam to zato, ker si pač želim biti vitalna, ker želim, ne vem, imeti dost mišic, ki bom stala, zato se tudi gibam, a ne? Ne zato, da bom do poletja, ne vem, lahko v bikinkah. Jaz bi te zdaj ful bi še nadaljevala, ne vem, pogovor, ampak nam bo strknala baterija, pa fotoaparat in tako naprej, tako da bomo žal mogli zaključati in nadaljevale off camera. Ampak bi te sam prosila, če lahko našim poslušalcem, poslušalkam daš eno svoje misel, mogoče za konec, karkoli bi mi rada predala. Oh, wow. Na to se nisem nič pripravila, zdaj se na nič nisem. Se lahko tako, uživajte in ne bom. Ne, jaz se mi zdi, da en tak moj moto, ki mu vedno sledim, je to, da lahke odločitve prinesejo težko življenje, težke pa lahko. In močna. Ja, ja, je ful je močna, ampak se mi zdi, da lahko jo apliciraš na to, kaj ni stvari, da pol, ko to spoznaš, ja, ima ful moč te besede, tako da, evo to.
po moje ena najboljših misli, ki smo imeli kadarkoli na podcastu. Hvala vsem, ki ste poslušali do konca. Vse informacije o Ines boste našli v opisu današnje epizode. Mi pa se spet slišimo na naslednji. Čau. Čau.